Tako da vsi pričakujemo to odločitev, postopek je v teku, malo ga spremljamo in bomo videli, kaj bo. Jaz predlagam Evo zdaj en krajši glasbeni predah, preden se vrnemo nazaj in sklenemo zadnje misli ob tej okrogli mizi. Hvala, pozdravljeni v krogli mizi na temo seveda 16. obletnice vsakoletnice izbrisa. Z nami Jelka Zorn iz Fakultete za socialno delo in pa časopisa za kritiko znanosti, Neža Kogovšek, pravnica iz Mirovnega inštituta, se pričujem, in pa seveda Aleksander Todorovič, vsaj kar se aktivizma tiče, številka ena med 18.305. Govorili smo o ustavnem zakonu, bilo je rečeno ene par zadev, mislim, da je pošteno, da zavrtimo, kaj o tem sklenu, oziroma kaj nam je o tem povedal v današnjem intervjuju, narejenem enkrat zgodaj popovdne, Branko Grims. No, kje se nam reč to zakomplicira? Tisti trenutek, ko rečeš, da se bo obravnavalo individualno, da se bo pogledalo, kaj je kdo počel v tem obdobju in seveda, kje je kdo v resnici bil. To je ključno. In tisti trenutek, ko pridemo do te točke, se pa stvari zalomijo. Ne? Se pa začne potem upiti, ja, ne, to pa ni skladno z odločbo ustavnega sodišča. Zanimivo pa je, da je še celo dr. Dragica Veda Mlukić, takrat, ko so bile te stvari vse prezentne v javnosti, ko so ljudje imeli dober vpogled v celoto te zgodbe in se seveda ni dalo farbati, tako kot se zmeraj lahko, kada ljudje malo pozabijo, zakaj točno gre. Sama na tiskovni konferenci, ko jo imela zadnji krat v vlogi predsednice ustavnega sodišča, poudarila, da ste lahko preverili tale citat, da tudi njihova odločba po njenem razumevanju, kot jo sedaj gleda za nazaj, ne izključuje možnosti individualne obravnave, ampak nasprotno, da individualna obravnava iz nje izhaja pod pogojem, da se za to ustvari ustrezna pravna podlaga.
Ja, kaj pa je ustrezna pravna podlaga glede na te razmere in glede na to, da ima ustavna odločba status ustavne materije, to je lahko samo ustavni zakon. Kajti vsak navaden zakon je lahko spet predmet nadaljnih pritožb in na ta način seveda te stvari ne bomo nikoli prišli do konca. Potem bo to samo vir nadaljnih stroškov za državo Slovenijo ali pa se bo končalo z nekimi abotnimi odškodninskimi zahtevki, ki sem jih že nekaj omenil. Prav človek, ki je vodil eno tankovskih kolon, recimo je znano, da je že vložil tožbe proti državi Sloveniji v 100 milijonskih zneskih. Pa lepo vas prosim, tega svet še ni videl. No. To je, se pravim, to ni krivično samo do vseh navadnih državljank in državljanov, ki spoštujejo svojo domovino. To je krivično celo do vseh novih državljanov, ki so takrat pač korektno ravnali skladno z zakonom. In na to vse, da se ne moramo in ne bomo nikoli pristali. To je logično, se to tudi v tujini, veste, dosti pridejo iz tujine ljudje in vprašajo, kako je s tem, ker dobivajo v tujino popolnoma pristranske in čist napačne informacije. In ko jim razložiš, zakaj gre, ko jim poveš te primere, pokažeš dokumentacijo, potem samo rečejo, ja, to pač uredite tako, kot je treba. In ni nobenega problema več. Samo prave informacije morajo imeti. Ne? To je pa zdaj tista drugi del te zgodbe, zakaj tujina doskrat drugače to gleda, zato ker dobivajo popolnoma enostranske informacije. Zadnja beseda je bila odrezana informacije pač. No. Je to težko komentirati z pravnega vidika? Ne, sploh ne. Pa še par informacij treba dodati. Najprej mogoče glede tujine, ki je bila ravno tako prikladno omenjena zdaj na koncu, da te razni obiski iz tujine potem na koncu vedno sprejmejo razlago oblasti in reče, ja seveda, potem pa vi kar uredite tako, kot pač ste želeli. Ne? No, mislim, iz zaključkov, ki jih mi iz tujine potem na koncu vseeno dobimo, tako sprejemanje razlage oblasti ne izhaja. Ne? Namreč vsi mednarodni organi, ki so do zdaj Slovenijo obiskali in dali o njej o izbrisu svoje mnenje, so izbris obsodili in ga označili za kršitev človekovih pravic. In na vseh obravnavah poročil, ki so pripeljala do takih zaključkov, je imela Slovenija možnost povedati svoje stališče, seveda pa ne samo oblast, ampak tudi nevladne organizacije in žrtve. Kar pomeni, da tisti, ki prihajajo iz tujine, vedno pogledajo vse pleti zgodbe in na koncu naredijo svoje zaključke. Tako da ne moramo reči, da ne morem se strinjati s tem, kar je pač povedal gospod Grims, da dajo zeleno luč državi in rečejo seveda, da vi kar to uredite po svoje, ker če ne bi to potem tudi izhajali iz teh poročil, ki jih navajamo. Ne? Potem nadalje glede vprašanja, ali bi se moral biti izbris rešen kolektivno ali individualno, dejstvo je, da je bil izvršen kolektivno. Takrat sta bila upoštevana samo dva kriterija. Ali je oseba imela prijavljeno stalno prebivališče v Sloveniji, in ali je zaprosila za državljanstvo in ga tudi dobila. Če je imela prijavljeno stalno prebivališče in če ni dobila državljanstva, pa ni zanj ga zaprosila, je bila izbrisana. Takrat oblasti niso nič pogledale, kakšne pogoje je ta oseba izpolnjevala, kje je bila, kakšno je njeno materialno stanje, koliko je imela otrok, kakšno je njeno zdravstveno stanje, nič. Pogledale samo ta dva pogoja. In zato, ker je bil izbris takrat izvršen kolektivno na osnovi samo teh dveh pogojev, bi moral biti tudi status vrnjen kolektivno na osnovi samo teh dveh pogojev. To je to. Kakršnikoli dodatni pogoji, ki so potrebni za individualno obravnavo, ki jo forsirajo oblasti, bi pomenili izključevanje določenih skupin izbrisanih, s tem pa tudi nedopustno diskriminacijo. Ne more biti ena skupina izbrisanih izločena na podlagi nekih kriterijev, ki bi veljali za nazaj, če takrat, ko so se odločali, kaj bodo naredili s svojim življenjem, niso vedeli, da bodo morali te kriterije čez 16 let izpolnjevati. To je iz vidika pravne varnosti in predvidljivosti povsem neuzdržno in pač ne more stati. In kakršnakoli individualna obravnava bi zahtevala postavitev takih kriterijev in zato ni sprejemljiva. Zato bi moralo biti rešeno kolektivno. A lahko sem še nekaj na temo tožbe? Seveda. Zelo radi povejo, ne, kakšne tožbe se vlagajo. Zelo enostavno je odgovoriti na to. Če ne bi bilo izbrisa, tudi tožb ne bi bilo. Jelka? Mogoče sem to, kaj on rekel, ne, pa bi pa pogledali, kje se od izbrisanih nahajajo, ne, ker ta njegova izjava leti na to, se nekaterih sploh ni v Sloveniji, ne. In v bistvu smo šli tudi v Bosno intervjuvati izbrisane, ne, skupaj z Acetom, pa še z drugimi. In tam smo srečali ljudi, ki so nam govorili, da niso smeli nazaj se vrniti, da so šli na, ne vem, na obisk s sorodnikom, po krompirja ali praznovati novo leto ali karkoli že. In to je bilo lih v tistem času, ne, 92. In celo familijo niso več spustili nazaj. Mislim,
tako, te zgodbe v Bosni so bile zelo, zelo pretresljive. Ali pa, ne vem, so